Pozdravljeni, dragi gledalci, moje ime je Matic Leva in to je Brick Runner 1.3.3. Torej, išla je spet nova verzija, wow, kakva lepa gora. In spremembe je ogromno, prvič vidite dinamično ozadje, oblake se bolj gladko premigajo, pol načeloma naj bi lahko, ja, evo ga, razbijali zadje ozadje, ne, kar je se cool in se lahko naredimo tu lepo luknu skozi, ne. legenda. Cool, ne? Sicer zdaj, ne vem kak ima ozadje zdaj veze z spreda, ne, ker zdaj ozadje je jezero, ne, ali pač nekaj. Kar si mi ne zdi zaravno pač uporabno, ne, za... No? Pač... Imamo jezera, ne? Ampak dobro, se ni važno, pač to mi je zdaj padlo koma na pamet. Tudi oblaki se hitreje gibljajo, potem malo bolj svetla igra je, to sem že takoj opazil. Potem trava je malo bolj realistična, imate tudi več opcij, ali hočete imeti travo prikazano, ali nočete, ali hočete oblake, ali nočete. Ampak, ne, kaj hoče narediti, ne, v bistvu bom zgradil hišo, samo da plac najdem, ne. Ja, tule, izjemno, torej, ni še svet ravno ni veliki, ne. Kar pač pomeni, da, nekot, evo ga, tako. Evo ga. Samo malo. Zdaj moram pa dvojko. Svet ni veliki, torej ni nekih velikih ravnih prostorov, ne. Ravnih placov. Kar mogoče je v eni strani cool, pa ni cool, ne vem kak za koga, ne. Okej. To imam zdaj to, zdaj imam pa hišo začel delati. Samo malo, ne. Jezus. Dva. Noh, joj. Pa tako, pa tri, pa... Tako, evo ga, odlično. Evo ga. Trava, evo ga, odlično. Samo ne, ni cool, ni cool. Zakaj ni cool? Ker ne more biti tudi tam odzadje trava, ne. Evo ga. Na? Evo ga. To je pa... Bak. Ali pa ni bak, ne vem. Glavno, če prehitro potegnemo, trava nastavno ni več trave, ne. Ampak dobro, se ni važno, to je zgolj drobna stvar, ne. Okej. Torej, hiša bo... Sad na izbiro nimam dovolj gradbenih materijalov še, ne. Lahko bi bila iz... Briko, torej iz opeke. Lahko bi bila iz železa, kar je grdo. Lahko bi bila iz takega kamna. Ne, to je grdo. Je že boljši iz takega kamna, he? Okej, kaj če bi bila iz takega kamna? Torej, nikoli še nisem gradil v tej igri, nikoli. Kar, ne, grdo. Kar omeni, da dejansko sploh ne vem, kakiri materijal zgleda približno. Kje pa to? Nič ne vem. Okej, to mogoče v kakji... v kakji garaži. Okej, začnemo. Prve stopnice do hiše. Lesene stopnice. Parket. Ne parketa. Tole, evo ga. To. No. To sem rekel. Tako, tako, evo ga, lepo. Tako. Tako, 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 evo ga, odlično. No. Evo ga. Z F1, F2 pa F3 lahko to spreminjate, ne. Kjeri layer hočete imeti izbran. Samo malo še. Še... Evo ga! Odlično! Ne. F2 sem rekel. F3, Jesus. Ne. Pa F1 lahko tudi pobriše. Pa F2. Tako, pa F3. Tako, evo! Jaj, kak lepo. Jaj, kak lepo. Jaj, kak lepo. To moram popraviti. To sploh gleda, nisem, kak je to lepo, ne. Kak to 3D zgleda, ne. Joh, kak lepo. Joh.
Sem, da tudi celica pa nola zvonči, pa res lepo. Ok, zdaj imamo pa steno. Prvo. Tako. Pa tako, evo ga. To bo vrate. To bo vrata. Vrata, ne vrate. Štarec. Ah, lepa. Na to bomo... Ne. Na to bomo naredili od zadaj, tako. Pa okna. Prvi level bo tak. Okna bo v drugem levelu, tako. Malo bi visoko je to, he? Takle bo, evo ga. Tako. Tako. Tu bojo okna. In tak pregrada. Oziroma, to bojo lesena okna. No. Pa ja, je cool, no. Ni tako, bi jaz mislil samo, če naredimo tak. Bolj zgleda vse skup... precej čudno. Mogoče je tak, ja, to je cool. To je cool za ja. Okej, okay, noč prihaja. Okej. Okay. Tako, okej, probamo pa stopnice više na stropje. Okej, okay, to je zdaj hodnik, okej? Okay? Na hodniku bomo imeli parket. No, spet ga nisem izbral. To me ful moti. Tako, evo ga. Parket. Haha. Okej. Okay. Predpražnik. To je predpražnik. Ne, ali bi dali, krijeve dali. Nijemo rjavega, ne. Oranžen, lahko samo, samo oranžen se ful na vidi. Imamo li rdečega? Ne, plavega. Evo ga, plavi predpražnik imamo. Plavi predpražnik, prijemo noter. Zdaj imamo pa stopnice. Stopnice bojo lesene. Samo malo, da še naredim parket do konca. Evo ga, tako. Les, ali bi imeli železne stopnice? Dajmo železne narediti. Uf, grdo. Dosti boljše. Oziroma ne, samo malo. To odstranimo. Pa moramo jih odzadi narediti. Bote takoj videli zakaj. Tako. Evo ga. Lahko skočimo gor. Izgleda kao 3D. Lahko imamo pa tudi pod njimi noter, ne. Kar je ful dobro. Zdaj ne moramo se mi gibati. Ne moramo se gibati mimo stopnic, ne. Lahko pa tak naredimo lepo, ne. Mislim, to mi je ful všeč. Ok, gremo naprej. Drugi layer izberimo. Tako. Tako. Okne spet. Okne. Okne. O, legenda. Tak, ok, zdaj prijemamo v jedilnico, ne. Jedilnica imela eno veliko okno. Jedilnica ima eno veliko okno. Tako, lepo. Pa tako. Tako, evo ga, lepo. Miza. Kako bomo mizo naredili? Miza. Tak. Samo pol je pa problem, da ne moramo za mizo iti, ne? To pa je zdaj malo problematično. Ok, kaj pa če naredimo ena izberemo? Pa naredimo to. Vse to je cool, ni? Čekaj, kaj se to sem zbral? To sem zbral eno, ne? Čekaj, tak mora narediti, ja, evo ga. Gremo celo hižo brušiti. Pa tri izberimo, ne, ena izberimo, tako. Pa bomo tu okno naredili, tako, lepo, lepo. Pa bomo tu naredili, tako, tako. Tako. Samo malo, tri še moram izbrati, pa to razpucati. Tako. Pa še enkrat izbrati, pa dva. Pa tako, evo ga. Tako, pa še tri. Evo ga, odlično. Odlično. Tudi tri lerje so mi pa res všeč. Tako.
Tako. Zdaj zberemo zadnji ler. Kaj pa je to? A je nekaj taka plušica. Vemo, tak naredimo. Ok. Malo temni zadnji ler, to mi ni šeč. Vse svetlo bo še verjetno dodali. Opala, F3. Svetlo bo še bojo dodali, predvidevam, ne. Ja, veš da bojo. Zdaj lahko mizo narem. Sicer z tega, ha? A, ne. Dva. Evo ga. Lepa miza. Stol je še samo. Recimo, ne. Recimo, da bi to zadostovalo, ne. Aha. Ena. Tako, lepo. Dva. To uničimo vse. Pa spet ena izberemo, pa naredimo tako, pa tako. Tri. Dva. Pa to, pa to, pa tri, pa to. Evo ga, odlično. Tako. Zakaj zdaj to tule? To ne sme biti tu. Ker bomo naredili to tule. Evo ga, tako. Pa še tu, pa še... Mrš. Samo malo. Mislim, da sem zafrknil neka. Mislim, da vseeno mora biti to tu, pa to tu, pa tu, takle, ne, tak, ja, evo ga. Vse je bilo vrej tisto. Kako dobro. Kako dobro selektor je. Evo ga, okno malo narjeto. Tega zdaj odstranimo, pa bomo dali F2. Tu je zid. Ok? Zdajma ne bo dalo. F1, takle. Tu je zid. Evo ga. Maj, lepo. Kak je to lepo. Edino, kaj še je bilo fajn, oziroma to bom tak developerim pol napisal, pač prvo kot prvo, sem tako pozabil, kaj sem hotel kot prvo stvar reči, da moram developerim napisati. Ampak vsekakor druga stvar, ki je to, da bi bilo dobro med, ne, pacient, F2, F3, to sem že tako developerim bi vrat napisal, da je bilo fajn med nekot, ne samo da selectamo layer, ampak da dejansko zamenjamo layer in ga naprej potegnemo, ker recimo zdaj, če hočem jaz za toto steno tretji layer urediti, ker ne morem, morem prvo odstraniti prvi layer, odstraniti drugi layer, in na to, ko ima tretji layer urediti, ne, štekajte. Pač, to je mogoče... Mogoče malo tečno, no, ampak dobro, vse ni važno. Igra je v developmentu. Vema, koliko visok bo strop? Tri bloke? Ok, temno. Temno, nič ne vidim. Evo ga, to je za to? Ja, pa še tri. Takole. Kako se to kaj zgleda? Malo nizko je, ne? Ampak ne, cool je, se cool. Prav v razmerju je. Okej. Tako. Tu imamo zdaj lepo nastropje gor. Zdaj še bomo izbrali zadnji layer. Wow, dejansko se je ozadje spremenilo. Tako neko morje, ne? Legenda. Osvetliti ne moramo z ničemer, ne? Oziroma lahko, samo malo. Vedete, kam zdaj naredimo? To moram zdaj skup uničiti, to vam pravim. Recimo, zdaj hočem spremeniti background, ne? Background ne morem nikakor spremeniti, sploh ne da se spremeniti. Moram prvo uničiti vse tote prejšnje, pa na to background urediti, ne? Se, to vam pravim, to ni fajn, Tako, evo ga. Tako, zdaj pa dva spet, vidite to, pa to, pa tak. Tako, zdaj pa še spet tri, ne. Vidite, jaz sem mogel celi toti, vse sem mogel porušiti, zato da sem dejansko background uredil, ki ga... Tako mi zavijet. Čekaj, kaj za to?
Torej, background dejansko ni 3D, ne. Zdaj vidite, tule pri okni, vidite. Zdaj vidite, samo vidite, 2D. Isto tu pri toti okni, ko se sem premaknil, vidite, samo 2D, ne. Kar dejansko pomeni, da sem to za stoj naredil, ne. A, ne, tega hočem zbrati. Ampak dobro, učimo se na napakah. Sicer fajn, če se učimo od drugega, ne, na drugih napakah. Ampak, če ne gre drugač, moramo tudi na svojih učiti. Evo ga. Tako. Tako. Kaj sem hotel narediti? Hotel sem narediti tole, preskusiti neko novo stvar. Kaj je ta blok? Trava. Kaj je ta blok? To mislim, da samo premium dobijo, ne? Ne! To sem izbral, evo ga, tako. Tako. Dva, uničimo, dva, uničimo to. Ena, uničimo to. Ena, postavimo to, dva, to, tri, to. Evo ga, odlično. Tako. Odlično. Hotel sem narediti, bomo te videli, kaj je. Tako, dva. Grmov je. Evo ga, živo mejo imam. Pa še nekaj druga sem hotel narediti. Oziroma, to sem spet zafrknil. Joj, vidite, zdaj moram spet brisati, vse skupaj brisati. Zdaj, ker je mogo dati v zadnji layer to. Zakaj v zadnji layer? Zato, ker v drugi layer bi je nekaj drugega, ne. Samo ne vem še, kim to najdu zdaj. Ja, tako bom naredili, evo ga. Kjero kaj, tole, ali ne kamen, ali bi mogoče kamen? Dajmo kamen. Mogoče ne vseeno, bi vseeno mogoče naredili zadnji layer, tako. Pa drugi layer, ker je malo večji drugi layer, optično večji, ne. A, grdo, ne. Ne. Nisem hotel tega, met. Groza. Ok, zdaj bom naredil drevo. Živima ne. Zadaj bom naredil. Tako. Pa tako, evo ga. Vidite, zdaj tak... Je grdo. Tako kvečemo. Samo to mi ni, to mi ni dovratilo. Kaj sem hotel narediti, hotel... Marš. Hotel sem luč narediti, no. Luč sem hotel narediti, ne. Ampak mi ni ratilo in to ta dreva zgleda... Ful čudno. Res čudno zgleda. Takle, evo ga. Tako pa drugem lerjem narediva. Tako. Pa tako. Evo ga! Ah, glej pa! Še bomo jabke naredili? Ne, okrasi. Jabke bomo naredili. Evo ga! Nom. To je tu naš vrt pol. Zdaj ne vem, zakaj sem vsem naredil, ne, ampak dobro. Zdaj sem zaključil snemanje, kaj smo naredili, naredili smo... Hodnik, naredili smo jedilnico neke vrste. Zdaj ma, kaj sem tam naredil, zdaj ne vem, če ste... A, ta bila, to bi lahko naredil, to sem hodno naredil, lejte. To sem hodno naredil, samo pokazal, bom točno pokazal. Potem pa nehal snemat. Tole bi lahko, ne, tole bi lahko uporabil. Pa bi naredil pač na prvem lejerju bi naredil tole, ne. Torej, spet sem gotovil, da imam polni disk, ne. Res, ko snemam ogromno. Zdaj tega mi je prekinilo snemanje, spet sred vsega, ne. Ampak zdaj sem pravi cajt opazil, ne. Sem se šel sprazen disk. In to sem hodil narediti. Ne. Ne to. Zdaj sem spojlal vse skupaj. Tako. Prvi, prednji lejer. Pa to, evo, to, lučka, to smo naredili.
Zdaj ni fajn, da pač steber kao, ne, tak da bi bili lučka na vrhu, ne. Ampak pač dobro, to se še ne more zdaj spremeniti. Tudi ni fajn, da pač lučka ne sveti po noči, ne, ker je pač trenutno še ni dinamične osvetlitve v Brickrunnerju, ampak pač je tam, ker smo mi je svetlo, druge je pa temno, ne, po noči. Ampak pač je lepi dizajn, ne. Pač meni se zdi všeč, no. Zdaj upam, da pač, mislim, bo pokazal čas, ka vse bojo naredili igravci, ne. Drugač pa, to je to, ne. Uživajte pa, čau ba. Hvala za ogled, če vam je bil video všeč, mi to sporočite s klikom na gumb všeč mi je spodaj levo pod video. Če želite biti obveščeni o vseh bodočih videoposnetkih, se lahko naročite na ta kanal s klikom na ustrezni gumb zgoraj levo. Kontaktirate me lahko s komentarjem pod videom ali na Twitterju in Facebooku, oba profila sta v opisu videa. In to je to, uživajte in čau ba.